Dobro dan. Gospod Krkovič. Dobro dan. Kakšen komentar, ki smo da zagajali? Pričakovanja. Ja, pričakovanja. Če odgovorim, tako kot zadnjič. Se pravi, čakate, da izveste, koga česa ste obtoženi? Ja, še vedno čakam. In se pripričam, da ne bom dočakal. Kajti, no, če želite, že komentar, govori se po bifejih, da smo bili na nikavi, da se se, torej, da se je štab v Murglah obdal v črnino. Se tišali za to. Pa je na nekem drugo visi bila zastava. Janez Janša je postal predsednik vlade. Jaz mislim, da so vsi resni razlogi za proces minili. Tako da, kar se mene tiče, jaz mislim, da bi lahko se zadeva končala. Ne? Jaz imam, so zavedam vloge, kot ponavadi sem bil glavno stransko vlogo in mislim, da res s tem, ko je Janša postal predsednik vlade, ni razloga več, da bi proces trajil naprej. To je moj komentar. Thank you.